Irena, povej, kaj se tebi zdi najpomembnejše, preden začnemo s posvetom, kaj se ti zdi najbolj pomembno poudariti? Lepo pozdravljeni. Oj, posti jare, bodi mlad, omlajen, bodi močan. So zapisali naši predniki, to je bil star pozdrav. Dodali so še Slovenec, Slovenka, kjerkoli si. To je tvoj temelj, tvoja osnova, od tu izhajaš. In prav tega smo lahko veseli, da se čedalje več ljudi zaveda, kaj ti od vas je odvisno, od nas je odvisno, od vsakega izmed nas, če bomo znali ta košček kraja, ki ga imamo, izkoristiti sebi v prid, v sožitju z drugimi. In prav veseli smo lahko, da se lahko iz ene takšne majhne pobude, kot je recimo bila pobuda čebelarjev, pobuda za svetovni dan čebel, razvija tako velika stvar, kar bom sigurno gospa Tanja Strniša še povedala, kaj več o tem. Kaj lahko storimo? Vsak izmed nas lahko nekaj stori. Tukaj imate veliko govornikov, ki so že storili. Vsak izmed nas, na vaši strani, je veliko vas, ki vsak svojim dejanjem pripomore. In ker sem pač jaz predstavnik kako ljudstva, bomo šli še kar malo pogledati, kaj vse še, kaj na tej strani smo naredili in kaj se da narediti. Tukaj imamo zelo zanimive stvari, ne? Kdo lahko kaj naredi? Da znam je tudi, recimo, gospod, ki je tudi zadružnik zadruge Eko Cikop, mogoče, če mi veste, Eko civilna inicijativa, že 7 leto podira pot, Marjan Kobilnik, prosim, če ostaneš, z Marjanom Kobilnikom tole vozima, jaz. Ti vi ste malo filozofe, tako povezujemo te stvari. In recimo smo čisto drugačne človeke in kenjanke. In z vztrajnostjo, če imamo vsi isto vizijo, ni pomembno, ali smo levi, smo desni, zeleni, z katere stranke smo. Mi imamo danes tudi zaradi tega, ker v nekateri očitajo, da se povezujemo z strankami, prav vse stranke prisotne, če ne štimo tako. Imamo samo ljudi, ki hočejo narediti kaj, ali tisti, ki nočejo, ali ne zmorejo. Treba se aktivirati, če hočemo imeti prihodnost za naše otroke. Danes recimo imamo tukaj predstavnika, gospoda. Vsi vemo, da imamo vodo. Veseli smo, da smo aktivisti 55 tisoč podpisov zbrali za opis vode v ustavo. Ampak pogledajte, dokler smo aktivisti brcali, nič ni bilo od tega. Ko smo dobili stroko in politiko in dr. Šoltesa, ki je podprl to pobudo in vsi ostali politiki, potem se stvar spremenila. In prav zaradi tega je to potrebno vse narediti. No, in potem recimo imamo tukaj gospoda, ki, ko se pogovarjamo samo o skrbi, ne uvaža hrane, ampak uvaža turiste, da bo pojedli to našo hrano. Gospod Gregor, pa takaj povedal, kako uvažate turiste? Hvala za ta uvod, gospa Irena. Naj povem, da častno sodelujemo z vašo organizacijo. Prihajam iz turizma, oziroma vodim tudi turistično agencijo, ki je v zadnjih 7 mesecih pripravila en poseben produkt, ki se imenuje Blue Gold Slovenija. Torej, naše plavo zlato je pravzaprav voda in to vodo mi prodajamo turistom zdaj v 7 državah. Širimo se v azijski trg, predvsem na Kitajsko, kajti mnogo Kitajcev, ki bo zdaj priletelo na mariborsko letališče in nekaj letih bo tudi ostalo v Sloveniji, bo lahko spoznavala našo Slovenijo skozi vodo. Voda je nedvomno edinstvena, zadaj se vrti tudi naš predstavitveni film, ki smo ga uspeli že pokazati tako na sejmu v Dubaju, v Istanbulu, mi smo že v Berlinu. Zdaj odhajamo naslednji teden na Kitajsko, ker v 3 kitajskih mestih so navdušeni nad našo zeleno Slovenijo, nad samo skrbo, o katerem se pogovarjamo in produkt, in pa predvsem o tej vodi. In voda je nedvomno naš nov produkt, za katerim bomo postali še bolj prepoznavni v svetu. Najlepša hvala. Hvala lepa. Moji tudi vrtovci, imamo samo eno reklo. Za prihodnost so potrebna dejanja. In če želiš, da to, kar
nič tudi pokažeš, pač moramo delati. Ne? In vedno znova smo lahko veseli, da se pridružujejo ljudi, ki znajo in želijo delati. Ne? Mi v lanskem letu smo naredili kar velik preboj, se pravi vse od samega začetka, tudi Maja Klemen Zukan, ki je strokovnjakinja za konopljo, že sedaj je bil dinamik testament, v drugem delu bo imela tudi besedo, sodeluje, dejansko smo začeli za štafeto semen, 12 zrn izposeješ, 11 zamenjaš in 11 hrane za naslednje leto, vemo, da so ta znanja bila vedno prisotna. Odstiranje znanj prednikov Črnova linija, ki jo dejansko Marjan Kogelik in strokovnjak iz cele Slovenije vsako nedeljo odstiramo v ekoci zelenem hramu. Čudovite zadeve bo potem geomant Robi Lavink je več povedal, kaj te vedo, da včasih so znali se sami preživeti. Zdaj samo oskrba ni potrebno, da je ravno konec svetla, lahko je samo 3 dni izpad elektrike, pa ne bomo mogli nič več kupiti. Ne? In potem bo vsak med, vsak vrtiček za ta vreden. No, smo veseli, da je k nam, se pravi, za eko civilne inicijative, ko je pobuda dost močna, ko pridejo pravi ljudje, dejansko se naredi projekt, ki se vključi v zadrugo Ekoci klub. No, in sedaj imamo 4 linije. Ekoci Green Star, ki ga delujemo skupaj z Pomorskim sejnom, Ekoci Green Turizem, ki ga sedaj razvijamo, kajti želimo to našo kulinariko, ekološko pridelano hrano in seveda čudovita doživetja, naše čudovite domovine, pripeljati do tega, da bomo imeli nova delovna mesta. No, pa inovativne produkte, ne? Znamo tudi gospod Albert Kozjak, ki je naš novi partner, ki v Žalcu, Ekoci zeleni hram, dejansko vodi to že našo hram potakne in bo imel tudi ekološko hrano, biodinamično na daljši rok in pa pivo, ne? Kakšno pivo? Ja, lepo pozdrav vsem prisotnim. Žalec od prestolnika hmelja in prva sestavina bo hmeljo, vodo, tudi smo pravkar slišali, to se pravi dva glavna produkta, ki potrebujemo za vodo, ječmen in žal uvažamo in smo napravili eno kvalitetno pivo, več vrst v Žalcu, imamo zelišno pivo, konopljino pivo, zeleno pivo, in potem še nekaj osnovnih piv, tako da vljudno vabljeni v pivovarno zeleni hram v Žalcu. Hvala. Pa še pozdrav častnemu gostu, Tadeja Slapniko, pa gospod Nini Bekuzov. Mogoče besedo okrožno gospodarstvo, spoštovani Tadej Slapnik, sekretar pri predsedniku vlade v kabinetu, izvolite. Hvala lepa, lepo zdrav tudi v mojem imenu, da ne bom kradil govornikom časa. Bi se bo pohvalil zopet organizacijo, pač izpostavljamo, da se tudi na ravni vlade trudimo odpirati z partnerstvom za zeleno gospodarstvo, v katerem se delujejo prav vsa ministrstva, državna sekretarka. Tukaj danes z nami predstavlja ministrstvo za kmetijstvo v njem. Odpiramo roke sodelovanja vsem akterjem, posameznikom, iniciativam, civilnim organizacijam in res je, trudimo se preusmeriti Slovenijo na zeleno gospodarstvo z krožnimi poslovnimi modeli in danes z velikim veseljem tukaj na vaši konferenci tudi spremljam vaše aktivnosti. Hvala lepa za povabilo. Hvala lepa. Še mogoče besedo strokovnjaku z področja konoplje, ki se bo bolj poglobljeno pogovarjali o njej ob 14. Gospod Matjaž, kaj lahko rečete, ima konoplja prihodnost? Konoplja ima neko določeno prihodnost za Slovenijo. Jaz bi to sam rekel, kar se tiče civilne cenive Ekoci Kop. Bomo rekel tvoje, da v bistvu včasih imamo tudi birokrati države z drugimi birokrati. In v tem boju nam je pomagala tudi v bistvu civilna inicijativa, predvsem recimo pri spremembi pravilnika v smeri, da se konoplja lahko uporablja tudi za to drugo prehrane. Ker včasih da veste se pravno vrani, ko bi še ne mara, na čem imamo. Lepo to je, da včasih imamo tudi uradniki in prihajajo z uradniki. V takih primerih so recimo take civilne inicijative, ki pač povejo, da pride določeni trendi in da se pojavlja določena potreba, se tudi na tak način lahko kakšna stvar premakne in v
rekel, da kar se konoplje tiče, je prišlo pač do nekega največjega preboja bi rekel, v letu 2015, da se zdaj pač konoplje brez nekega, brez neke sence dvoma lahko uporablja tudi prehranske namene. Prej bomo rekel, da je bilo 2010 pa do 2015, je bilo to neko sivo področje, ki ni bilo ustrezno pokrito. Bomo pa še naprej delovali pač tudi z roko v roki z civilno iniciativo in tudi z drugimi ministrstvi, da se bo pač samo predelava konoplje, se pravi sami postopki, še bolj poenostavljen in se pač približal potrebam, se pravi, uporabnikov in predelovalcev. Hvala lepa. Pa ne bomo preveč kratili časa. Vsak izmed vas ima kaj za to povedati. Vsako dejanje šteje. Justika, ki zbira bežbričke, naš Vili, ki dela kompost za deževnike, Vili, ekološki kompost, vsak izmed nas ima svojo zgodbo, zato pa vsako dejanje šteje in to, kar smo mi v lanskem letu naredili, je bilo, da smo tudi zaaktivirali konopljeno nogavico. Gospod Marko Klemenčič nam je takrat stal ob strani, marsikaj se dogaja v Polzeli, mi si prizadevamo, da bi konopljena nogavica šla naprej, skupaj z inštitutom v Žalcu. Si želimo raziskati, delamo na poligonu industrijskih rastlin, poizkuse, kajte želimo imeti ekokonopljo, ekolan, ekovolno in vse to več hrane v eko, kolobarja setve in vse to ponuditi turistom. To je naš izziv in ustvarjanje novih delovnih mest. Tako da predajam sedaj besedo, se upravičujem za malce daljše, ampak toliko dobrih ljudi, toliko dobrih idej, toliko strasti, toliko potencijala je v vas, da bi res lahko samo o tem govorili 5 ur, tako da se bom zdaj malce umirila in izvoli, Edita.